V sredo 6. aprila je bila v Andražu nad Polzelo spominska slovesnost in dan slovensko-ameriškega prijateljstva, ki poteka že vse od leta 2014, ko so na tem mestu odkrili spominsko ploščo v spomin padlim članom posadke sestreljenega bombnika B-17 med drugo svetovno vojno. Na povabilo župana občine Polzela Jožeta Kužnika sta se med drugim odzvala predsednik države Borut Pahor in veleposlanica ZDA Jamie Lindler Harputlian. Tako Pahor kot Harputlianova sta v svojih nagovorih spomnila še na 30. obletnico vzpostavitve diplomatskih odnosov med Slovenijo in ZDA, ki jo zaznamujemo 8. aprila, ter pozvala k takojšnji ustavitvi vojne v Ukrajini. Tako sem pred 6 leti predlagal ameriški strani, da bi morda obeležili prav tukaj na tem mestu spomin na padle ameriške pilote, našo pomoč njim, naše zavezništvo v času druge svetovne vojne, naše zavezništvo zdaj v zvezi NATO, našo pripadnost skupnim vrednotam, svobodi, demokraciji, mirnemu reševanju vseh sporov, tudi zdaj, ko smo skupaj v NATO in ko smo skupaj v tem, kar imenujemo zahodni svet, ki ga utemeljujejo te vrednote. Hvaležen sem, spoštovana gospa veleposlanica, oblastem Združenih držav, da so tej zamisli prisluhnile in da zdaj že 6. leto zapored tukaj v tem čudovitem kraju v Andražu nad Polzelo obeležujemo dan slovensko-ameriškega prijateljstva. Ameriška veleposlanica v Sloveniji Jamie Lindler Harputlian se je zahvalila domačinom, da so pokopali mrtve in pomagali preživelima pilotoma. Ob tej priložnosti se je vpisala v protokolarno knjigo občine Polzela. Obrambni minister Matej Tonin je spomnil, da so boji potekali ne samo na tleh, ampak tudi v zraku nad Slovenijo. Pa ponosen uteho mi je, da so slovenski partizani in domačini pomagali preko 800 sestreljenim pripadnikom zavezniških različnih sil, ki so jih preko partizanskih letališč in vzletališč prepeljali nazaj v njihove domače baze. V nadaljevanju sta slovenski predsednik in veleposlanica Združenih držav Amerike položila venca ob spominski plošči. Čez 2 leti bo minilo že 80 let, ko se je bombnik imenovan Dark Ice priključil več kot 230 letalom, ki so imela cilj uničiti tovarno streliva in opreme za nemško vojsko v Avstriji. A to letalo do tja ni prišlo. Nad Celjem ga je zadelo nemško letalo in je kasneje zgrmel na tla ob vznožju gore Oljke. Pri tem je 8 od 10 članov posadke starih med 21 in 25 let umrlo, 2 pa so oskrbeli domačini.